Dragi otroci, spet je tu, samo za vas, Prešerna pravljica za kratek čas. Prijatelja za vedno. Zajček in ježek sta veljala za največja prijatelja daleč naokoli. Njuno prijateljstvo je bilo tako veliko, da si le redko srečal samo enega. In bilo je tako iskreno, da so si vse živali v gozdu in na jasi želele takega prijatelja. Prijatelja za vedno. Že navsezgodaj ob sončnem vzhodu sta ležala drug ob drugem na robu ribnika in premlevala, kaj bi tisti dan najraje počela. Izmišljala sta si nove in nove igre, recimo skoke čez potok. Skočila bova na skalo sredi potoka in se z nje pognala na nasprotni breg, je razložil zajček. O, kako sta se zabavala. Velikokrat sta sicer končala v vodi, no, pravzaprav se je to večkrat zgodilo ježku, ki ni znal skakati tako dobro kot zajček. Izid je bil že 10-2 za zajčka in počasi ga je minevalo veselje do skakanja. Igra, kjer vedno zmagaš, tudi ni dolgo zanimiva. Raje bi si šel poiskat slasten korenček za zajtrk. Igraš se namreč lahko le, če si sit. Ježek pa je odkimal, rad bi skakal še naprej in prav nič ga ni motilo, da je vedno izgubil. Aha, strah te je, da bi s polnim trebuhom še večkrat padel v vodo, se mu je smejal zajček. Ježku se to ni zdelo prav nič smešno. Bom šel pa sam, je končno rekel zajček. Prav, kar pojdi, mu je odgovoril ježek, jezen in razočaran. Njun prepir je slišala veverica. Lahko grem s teboj, je predlagala zajčku, ki je občudoval veveričin gladki kožušček in košati rep. Rep potrebujem, ko letim z drevesa na drevo, mu je razložila lepotička. Zajček je bil navdušen. Malo leteti znam tudi sam, je rekel in pokazal na skalo, ki je štrlela iz vode sredi potoka. Veverica je priznala, da je skala res precej daleč in predlagala. Raje se igrajmo skrivalnice. Veverice namreč rade skrivajo sebe in lešnike. Ti, ježek, zapri oči in štej do 100, midva se bova pa skrila, je nadaljevala. Zajček je bil nad predlogom tako navdušen, da je takoj pozabil na svojo lakoto. Ježek sicer še ni bil prepričan, če mu je vse skupaj sploh všeč, vendar je ubogal. Zamižal je in začel šteti. Ker pa ni znal šteti do 100, je zelo počasi štel od 1 do 10, da ne bi pokvaril igre. Ko je spet odprl oči, zajčka in veverice ni bilo nikjer. Mogoče ju bom našel na korenčkovi njivi, je pomislil. Splazil se je skozi visoko travo in ril skozi lansko posušeno listje, dokler ni prišel do njive. A na njivi zajčka ni bilo. Ježek je obrnil vsak list, iskal, gledal, vohal, toda prijatelj je izginil neznano kam. Utrujen je bil in tesno mu je bilo pri srčku. Kaj, če se je zajček izgubil? Ali če se mu je kaj zgodilo? Videla sem tvojega prijatelja, je zahreščal glas nad njim. Vrana, ki jih je z višine opazovala, je namreč vedela vse o vsakomur. Z veverico je stekel tot mimo in odlično sta se zabavala. Ježek je bil jezen. Le kako se lahko njegov prijatelj zabava, ko pa njega tako skrbi zanj? Lumpa res sodita skupaj, je nadaljevala vrana. Tako lepo gladka in svetleča kožuščka imata. Ježka je še bolj stisnilo v prsih. Ves popoldan je ježek iskal zajčka, a ga ni našel. Ni ga bilo ob robu gozda, ne ob potoku, ne na jasi,
Dneva bo kmalu konec in lahko bi ga preživela skupaj, je žalosten mrmral. Le kje tiči? Je kar pozabil nanj? Ali ga je prijatelj zapustil, ker je srečal novo prijateljico, veverico? Oba imenitno obvladata skoke in morda prav zdaj skačeta čez potok, je razmišljal nesrečni bodiček. Ali pa sedita pod lesko in se smejita mojim bodicam, je zavzdihnil. Vedno bolj žalosten je postajal. Noč je kot temna odeja legla na travnik. Celo črički so obmolknili, vse živali so že trdno spale, le ježek je bil še buden, ni mogel zaspati. Jezen je bil na zajčka, razočaran in žalosten, tako samega in osamljenega se je počutil. Pri srčku ga je stiskalo in po smrčku mu je zdrsela solzica. Le kako je bil zajček lahko tako neumen in veverica še bolj. Takoj, ko ga sreča, bo zajčku povedal, kaj si misli o njem. Tako se z najboljšim prijateljem ne dela. Na lepem ga je zagledal. Ves tresoč je prestrašeni zajček celo noč objemal vejo visoko na drevesu. Ježku se je odvalil kamen od srca. Hotel mu je povedati, kaj si misli, pa mu je prijatelj že začel razlagati, kaj se mu je zgodilo. Veverica mi je pokazala to skrivališče, naučila me je tudi, kako splezaš na drevo, preden pa mi je povedala, kako naj zlezem dol, je morala domov. Veliko raje bi skakal s teboj čez potok, pa sam ne morem z drevesa. Tu gori je res dolg čas. Ježek je v hipu pozabil na skrbi. Pravzaprav je bil celo malce jezen nase, ker je tako grdo mislil o svojem najboljšem prijatelju. Hitro je nagrabil listje in veje na velik kup pod drevesom. Zajček je skočil in varno pristal na tleh. Zajček in ježek sta bila spet najboljša prijatelja daleč naokoli. Po slastnem zajtrku s korenčki in polži sta si najprej privoščila skakanje čez potok. Pridružila se jima je tudi veverica. Največkrat so jim skoki uspeli. Včasih pa je tudi veverica čofnila v vodo.